Pozdravljeni, sem Primož s platforme Moj Mojster in danes smo na sejmu Dom obiskali podjetje Marles. Pozdravljeni, jaz sem Medved Tadej, zaposlen kot produktni vodja v podjetju Marles Hiše Maribor. Vabim vas, da nas obiščete najprej na spletni strani marles.com, kjer si pogledate našo novo podobo in naše nove linije tipskih hiš in se dogovorite za sestanek z prodajnim svetovalcem ali arhitektom. Absolutno nas pogledajte tudi na sedežu podjetja v Limbušu, kjer si ogledate naše lepe vzorčne hiše. Katere inovacije ste pa vpeljali v proizvodnjo ali načrtovanje montažnih hiš? Naše podjetje je v preteklem letu vložilo precej v posodobitev in nadgraditev proizvodnje. Nabavili smo nove mize za proizvodnjo stenskih elementov, posodobili CNC stroje. Imamo CNC stroj, ki omogoča obdelavo obložnih plošč, kar je prineslo veliko natančnejši proces same izdelave naših izdelkov. Najbolj pa potrebno poudariti naše nove linije tipskih hiš, ki smo jih z novo podobo tudi zagnali na naši spletni strani. Tukaj bi morda najbolj poudarili našo inovativno hišo Lumnia, ki jo lahko vidimo v treh variantah, v dvokapni strehi, v zapolne etažu, v enokapni strehi in v mansardni varianti. Stranke si pa lahko v vsaki od teh opcij izberejo svojo velikost, v kateri hiša raste po funkciji, ne zgolj po velikosti. Kako pa poskrbite, da so vaše hiše okolju prijazne in energetsko varčne? Ja, to skrbimo v osnovi na dva načina. Uporabljamo okolju prijazne materiale, samo tako lahko poskrbimo za nizki oglični odtis naših proizvodov. Osnovni konstrukcijski material je les, hkrati pa skrbimo tudi za nabavo materialov v okolici podjetja. Tudi storitve naših podizvajalcev načrtujemo tako, da zaposlujemo lokalna podjetja, ki za nas izvajajo dodatne storitve. Kateri tipi vaših hiš pa so najbolj priljubljeni? Opažate mogoče kakšne razlike med starostnimi skupinami? Ja, najbolj priljubljene so zagotovo hiše, ki imajo neto kvadraturo nekje med 120 in 135 kvadratnih metrov. Vsekakor pa si starejše generacije želijo pritlične hiše, manjše, za katere bodo lažje skrbele in vzdrževale. Medtem ko si mlade družine morda želijo ločiti dnevne prostore z spalnimi in zato se odločijo bolj za nadstropne hiše, kjer so spalnice pomaknjene v zgornjo etažo, dnevno bivalni prostori pa v spodnji. Vsi smo že slišali za tipske montažne hiše, ampak kako se pa lahko montažne hiše prilagajajo željam in potrebam strank? V našem podjetju želimo skrbeti za vse želje in potrebe naših strank. Zato imamo dve linije tipskih hiš, katere služijo včasih kot že osnova za gradnjo, včasih pa zgolj kot nek predlog za stranko, na katerem lahko gradimo dalje. Imamo pa tudi tretjo linijo, ki imenujem Forever Mine in predstavlja delo našega arhitekturnega studija, pri katerem si stranka zasnuje hišo popolnoma po lastnih potrebah, željah, brez kompromisa. Koliko hiš na leto pa postavite? Lahko opišete kakšen zanimiv projekt? Pri nas se lahko pohvalimo, da smo največji proizvajalec montažnih hiš v Sloveniji. Postavimo kar 200 ali če celo več objektov na leto. Tukaj v tej številki je vsebovana tudi ves obseg poslovanja v tujini, kjer delamo tudi več stanovanjske in večje objekte. Izpostavil pa bi mogoče našo najbolj novo vzorčno hišo na lokaciji v Limbušu, ki se imenuje Dom 24 ur, ki je zasnovana kot prva hiša, ki ima negativni oglični odtis na širšem območju. Pridite pogledati. Če vam je bil video všeč, vam bomo zelo hvaležni za klik na like. Za še več uporabnih nasvetov se lahko naročite na naš YouTube kanal Moj Mojster TV, kjer redno objavljamo nove zanimive vsebine, ki vam bodo v pomoč pri gradnji ali pri prenovi.